solidarnost je meni osebno, kakor en tak upanje v človeštvo. Pomoč drugim, da drugi pomagajo tebi. Neka empatija, neko zaznavanje potreb ljudi okoli nas. Enakopravnost pač, da se ljudje med seboj razumejo, si pomagajo. Da smo prijazni, če nas kdo prosi, da ne odklonimo pomoči. Meni se zdi ta neka moč, kakor jo imamo, kakor čeprav, če smo tukaj različni, naprimer tako detki pa babice pa njihovi vnuki, ne? Pa navad se ne razumemo glih tukaj dobro, ampak poj, ko pa pride neka taka situacija, ko se pa to poveže, se pa meni zdi to zelo lepo. Ne ozira se, kaj lahko izgubiš, tamveč veš, da boš nekaj pridobil, neko dobro izkušnjo, da se boš po tem, ko boš nekomu pomagal, da se boš dobro počutil. Tudi, da si nesebičen in da v bistvu deliš svoje znanje in izkušnje, tako da lahko pomagaš drugim. Zadeva v bistvu je zame neko identificiranje mogoče problemov ali pa pomanjkanja nekega sočloveka, pa poskus pomoči sočloveku. Pač vsak mora nekaj narediti, da smo lahko čist solidarni drugi do drugega, pa ja. Solidarnostna nota je veliko bolj učinkovita, če gre za interaktivno sodelovanje. Se pravi, ko vzpostavimo moč, ko vzpostavimo dialog s človekom, ki našo pomoč tudi potrebuje. Solidarnost je nekaj, kar osrečuje, kar krepi, kar povezuje in ne nazadnje tudi dviga kvaliteto življenja. Tisti, ki smo lahko solidarni, smo lahko zelo hvaležni, da to tudi počnemo. Pomagamo drugim na nek način in ne pričakujemo nekaj v zameno za to. Pač vidiš, da dosti tistemu človeku, ki mu pomagaš, pomeni že. In pač je tu, mislim, tak point solidarnosti. Po mojem to, da nekaj narediš, pač lahko je to sam kompliment, lahko je nasmeh, lahko je pač, da nekoga na ulici pozdraviš. Zaradi tega, ker boš to tudi kmalo dobil nazaj. Solidarnost meni pomeni neko družbeno involviranost, neko družbeno vključenost, ki ne zahteva nekega povratka ali v finančnem ali v materialnem smislu, ampak da gre za res neko dobro delo, nesebično delo in da daješ v bistvu tisto, kar lahko nudiš, če lahko čisto klišejsko rečemo, ne da bi sam sebi šel strošek. I smile for them. I can't smile. I talk with them and I help them and I can't to be angry. I make myself good self. So and that is good for me.